Od trenutka, ko je starogrški genij Arhimed definiral zakon vzgona, po katerem vsako telo izpodrine enako količino vode, kolikor znaša njegova lastna teža, je ladjedelništvo dobilo osnovo za izračun svojega ključnega podatka – nosilnosti. Že vse od romantične in dramatične dobe galej, fregat, pa preko parnikov industrijske revolucije, pa vse do današnjih gigantskih čezoceank, ki so pomagale globalizirati svetovno trgovino, preko oceanov potekajo največje tržne poti. Seveda pa veliko vlogo pri tem transportu že od nekdaj igrajo tudi pristanišča. Ta so bila nekoč tako rekoč center vsega. Danes pa so to stičišča zapletene logistike in vrhunske tehnike. No in tak vse bolj pomemben, zmogljiv in ugleden pristan pa imamo na srečo kljub skromno odmerjeni obali tudi Slovenci. Luka Koper je namreč eno izmed ključnih sredozemskih pristanišč, ki svojo geostrateško lego ter dovršenima kontejnerskim in avtomobilskim terminalom igra vse večjo vlogo v globalnem svetu logistike in trgovine. Najmočnejši dedec na tem planetu naj bi menda svojimi rokami uspel dvigniti kar 266 kg. Veliko? No ja, mnogo premalo, če govorimo o tovorih tovrstnega tipa. Ko v Luko Koper prepluje čez oceanka z več tisoč kontejnerji na krovu, je inženirski um pripravil tega orjaka. Pravi dinozaver med žerjavi. Na 596 metrov dolgem pomolu kontejnerskega terminala v Luki Koper, ki bo v prihodnosti na morje zrasel še za dodatnih 146 metrov, se nahaja 8 gigantskih jeklenih orjakov. STS kontejnerskih dvigal. Šele ko se človek zapelje po tej aveniji jeklenih dinozavrov, se zave razsežnosti merskih enot sodobnega pristanišča. Največja štiri dvigala v Kopru, ki so bila leta 2009 narejena na Jerskem, so velikostnega razreda post-Panamax, kar pomeni, da njihova dimenzija že upošteva širitev panamskega prekopa, ki je v fazi izgradnje. Tak jekleni orjak tehta nič manj kot 928 ton in v višino meri skoraj 100 metrov. Ker je višina premičnega mačka, na katerem je pritrjena tudi viseča in v steklo deta kabina žerjavista, na višini srednje visokega stanovanskega bloka do nje vodi dvigalo ali pa 180 zares zračnih stopnic. 50 metrov pod menoj se nahaja orjaška čezoceanka. Za začetek poglejte naravnost navzdol v njen trup. Da boste dobili občutek, kako zares enormno velik je ta žerjav, vas najprej povabim, da se skupaj sprehodimo iz ene skrajne točke v drugo skrajno točko tega žerjava. Pojdimo pogledat, kakšen je razgled iz najvišjega strojnega balkona v Sloveniji. Osrednja horizontalna nosilna greda, ki vodi do tega strojnega balkona, je dolga okoli 100 metrov. Ročica dvigala pa seže kar 51 metrov daleč, kar pomeni, da lahko z njim v Kopru raztovarjajo in natovarjajo ladje, ki imajo širino zloženih kar 18 40 čevljskih kontejnerjev. Ta orjak razpolaga tudi s preko pol kilometra jeklenic debelih 2,8 cm, na katere se lahko naenkrat obesi preko 60 tonski tovor. Dvigala delajo tako rekoč vse dni v letu in 24 ur na dan. Dejstvo, da je čas denar, je tudi v pomorskem transportu tisto, ki vse skozi narekuje tempo, tudi ko se orjaška kontejnerska čezoceanka ne bori z valovi odprtega morja in je varno primezana ob betonski pomol. Takrat se naglica dogaja na, nad in pod njeno palubo. Takrat se začne zapleten logistični tetris, v katerem se preloži, naloži in raztovori na tisoče kontejnerjev, katerih vsebina preko pol sveta roma po poteh trgovinske globalizacije. Delo na veliki višini, z materialom širokih dimenzij in velikih mas, seveda zahteva zbranega in natančnega človeka. Človeka, ki dobro opazuje, hitro reagira in ima predvsem izpiljen občutek za prostor. Žerjavist preprosto ne more biti vsak. Uživate v delu, ki ga upravljate? Ja. Ne, mislim, meni se dopada. Pogled je super, kadar pade dež, pa mislim, ker potem sonce se vidi tam Alpe, vse je lepo. Čudovito. Vas je kdaj strah v žerjavu? Se spomnite trenutka, da vas je bilo strah? Na začetku, vse pravim, je bilo
kako bi rekel, res je bilo, mislim, dokler sem človek ne navadi, mi ni bilo vseeno, no. Zdaj pa pride tudi trenutki, ki jih zagrabi, zapne kontener, pride malo, mislim, pride tudi takšni trenutki, se človek straši. Kako zmogljivi so žerjavi in ljudje, ki jih upravljajo, najbolj zgovorno priča podatek, da so skoraj 300 metrov dolgo kontejnersko ladjo francoskega ladjarja CMA CGM nosilnosti 85.446 ton razložili in naložili v manj kot 48 urah. V tem času so torej žerjavisti preko jeklenic svojih velikanov dvignili in spustili enormnih 5108 TEU enot. Enota TEU, 20 foot, equivalent unit, pa je primerjalna enota za obseg kontejnerskega transporta, ki je definirana z osnovnim tipom kontejnerja. Ta je dolg dobrih 6 metrov, širok nekaj manj kot 2,5 metra, visok pa nekaj več kot 2,5 metra. Najpogostejši tip kontejnerja je v današnjem transportu, dolg točno 40 čevljev, še enkrat toliko kot prej opisani osnovni tip. Van se lahko spravi do 30 ton blaga. Glavno 40 fitni kontejnerji, to so te veliki, so tam do 30 ton, no, 33 časih. Tam imamo pa vidi, da so dva zapor, mislim, majhni. 20 fitni, je pa 6 metrov dolg, je, oni so tudi, da moreš, za 30 ton. Tista dva manjša, ja. 6 fitno lahko zagrabite naenkrat dva. Lepo dva, to je to, na sredini se spusti dol, vidi sta. Okay, gre. Tako da se vse potem razširi. Da se dobiti so širino, ja. Primalna čeljust se razširi za dva kontejnerja, 6 fitna. Tako, in lahko se vzdigne to dvigalo, koliko? Enih 65 ton. Oba ta majhna. Če ima več, noče. Treba pojemba. Se pravi, maksimalni dvig je 65? Maksimalni, ja, 65. Potem piska ti pred izklopi in se ne more. Ne more priti do preobremenitve. Delovno mesto žerjavista spominja na filmsko sceno iz Vojne zvezd. To smo zdaj na 69. metru, roka 100 metrov dolga. Aha. To od začetka do konca. To je zdaj prazno prijemalo, vidite. Mislim, ni tovora? Ja, ni tovora. To je višina dviga, mislim, tega prijemala 34 metrov in to je pa veter, koliko pika zdaj, 4 te metre na sekundo. Ta ročica je za naprej-nazaj, ta desna je dvih in spust in levo je zapiranje čepov, desno je odpiranje čepov. In na ti ročici imamo še vožnjo dvigala levo-desno. Ja, ta joystick je za prijemalo, ki vidim ste, za nagibe, tako vzdolžno in prečno. Aha, še celo to so. Ja, ja. Pozno zvečer so žerjavisti namestili še zadnje jeklene pokrove na 40 metrov široko palubo in na njih preko noči še kontejnerje kar 6 vrst v višino. Zgodaj zjutraj pa signal za odhod in nadijo Koper. Smer Šanghaj.